Yo, Scorp gang, dobrodošli v novem videu. V tem videu bom govoril v bistvu v poletnih SLZ igrah. Večina vas je to že slišal, da bom to hostil na konc tega meseca. Se pravi, začel se bo to v bistvu 24. augusta. Vse datume pa to vam bom zdaj vse povedal. Zdaj je sam kratek uvod, da povem, kdo se lahko prijav in tako naprej. Se pravi, prijavite se lahko vsi memberi. Se pravi, memberjem bom posebej pod community dal link do prijavnic. Razlog, da imam samo za memberje, je zaradi tega, ker če bi dal to odprto za čisto vse ljudi, bi kot prvo imel zelo velik prijavljenc, ki bi mogel čez vse čez in bi mogel na random zbrati ljudi, medtem, ker med memberji bom tako naredil, da bojo vsi memberji lahko noter, ker memberjev zdaj ni 20 000, jih je zaenkrat 150 tam okoli. Če hočeš v tem sodelovati, lahko v bistvu ratate member, jaz bom v to noter dal 100 €. Se pravi, igra se bo zdaj 8 disciplin, v vsake disciplini bo en zmagovalc, ko bo dobil 10 €. In pa vsak zmagovalc v vsake discipline bo šel pol v veliki finale, v kateri bo mapa, ki je noben ne bo poznal. To bo čisto ena mapa, ki je zdaj s Pinčijem delava. In zmagovalc te mape bo dobil 20 € še ekstra zraven. Tako da to je v bistvu z moje strani. Osem pa še pogovarjamo o sponzori in pač to še ni nič zihar, ampak je tudi šansa, da bojo tudi v bistvu materialistične nagrade za zmagovalce notaj. Se pravi, ne bo samo 10 evrov, ampak bo tudi, recimo, mogoče slušalka, kar kot. Nismo se še nič zmenili, ampak upam, da se bomo lahko zmenili, tako da bo v bistvu vsak zmagovalc dobil ne samo denar, ampak tudi neko ekstra nagrado. Tako da to je v bistvu, glede takole na hitar. Tako da, če to bo v bistvu narejen za memberje, upam, da to zastopite, tako bo v bistvu tudi najlažja organizacija. Nočem pač dobivati trolov noter in zaradi tega se mi zdi, da je bolj zdaj za memberje, ker tam vem, da ne bo se folk prijav, pa jih pol ne bo in tako naprej. Tako da, zdaj bomo šli pa v bistvu v video, v katerem bom jaz zdaj pokazal vseh 8 disciplin in vi bote lahko zbirali, pokazujem vam tudi parjanco, kako zgleda, tako da kar gremo k videu. Ok, zdaj prijem vam začnem kazati mape, bom v bistvu povedal, da kodo od vseh teh map bote lahko vsi upravili, se pravi, te mape so zdaj v bistvu že objavljene, kode bote imeli v opisu in bote lahko te mape sprobali. Če najdete kakšno napako, prosim povejte na streamu, bomo to hitar popravili, zato da bo pač pol za turnir to vse pripravljen. Tako da ja, ne rabite biti memberi, da imate lahko kodo za te mape, tako da mapo lahko s svojimi prijatelji igrate vsi, tako da to ne bo problem. Tako da prvo vam bom pokazal za 1v1 build fight disciplino, se pravi, to bo v bistvu Oasis mapa, ki gremo zdaj le noter. In tukaj le v bistvu, je pač čisto več, tukaj imate veliko stvari, ampak pravila bojo, da bote uporabljali Modern AR, potem bote uporabljali ali Charge Shotgun Violčan, ali pa Tactical Violčan, se pravi, če hočete trenirati z Charge Shotguni, bote mogli to iti v fil in bote šli tukaj le v tale teleport in tukaj le noter imate ali Charge Shotgun, ali pa tukaj bote mogli najdati, ko se bo spavnil Charge Shotgun, tako da se pravi Tactical pa Charge Shotgun, no. Tako da to bo vaša odločitev, en ima lahko Tactical, en ima lahko Charge, kakor boste hoteli, ker to je tudi zdaj v igri, tako da taka bojo pravila. Se pravi, imeli bote Modern AR, pa bote imeli Tactical ali Charge Shotgun, Violčan, pa bote imeli Grappler, oziroma, ne, brez Grapplerja bomo dal in pa brez minus. Se pravi, samo AR in pa Shotgun bo, in bote se tukaj pač borili. Kad dosežete High Ground, se bote avtomatsko teleportirali tukaj le nazaj dol in se bo fight resetil, z isti, pač ostali bote na istem življenju, ampak se bote pač pol naprej fightal. Mislim, da fall damage je tudi vklopljen, kar pomeni, da če padete, bote pač umrli, tako da morate to zelo paziti. To smo naredili zato, da bo pač, da ne bo folk dol padel, pa bo pač pol fight predolg trajil, pač če dol padeš, si se zasral, si umrl. Glede rund pa tega vsega bomo itak še vse pol povedal, zdaj vam bom sam hitro povedal te kode map, oziroma pokazal mape, da lahko vadite, pa da lahko vidite, zakaj se bote prijavili. Prijavljanca vam bo pa pokazal v bistvu čisto na konc, lahko tudi hočete že skibati na prijavljanca, ampak bomo šli naprej čez mape. Evo, pol zdaj smo tukaj še v naslednji mapi, se pravi v Impulse vojna mapa. Se pravi v tej mapi imate low gravity, kakor vidite, imate povsod trepe, chillerje, tole so spavni tukaj, vkoliko se spavnite, imate mislim, da 5 sekunde vas ne more ubiti, to zato, da pač ljudje vas ne morejo kempati. Tukaj bo v bistvu trajal 3x po 3 minute, se pravi to je za 4 playerje. 3 minute se bote fightal, pač cilj je, da v bistvu čim manjkrat umrete. Tako da, to je cilj, pa bomo pol na koncu v bistvu, glede vseh treh rund, naredili lestvico, kdo je zmagal, se pravi tiska bo, pač recimo, šli se bomo, če tole igro umreš recimo najmanjkrat, si prvi, a ne, in pol naslednjo igro
Če se spet pač na nekaj meč, se še enkrat prvi in se bo pač pol v bistvu average placement in se bojo v bistvu skupaj saštel. Tako da to je v bistvu partele, zdaj če, evo, če se tukaj ubija, imate v bistvu 200 health, tako da treba vas mora dvakrat zadeti, imate boosterje, imate tak stvari, ki pač dosto easy lahko tukaj umrete, no in pač kakor vidite imamo zraven impulze, s harpuno lahko nekoga potegnete v trap, imate tudi flintno, ga lahko nekoga ustrelite, lahko sebe rešite in pa imate chiller granate, ne zato da pač oni drsijo. Tako da to je v bistvu glede te mape, zdaj če tukaj pogledate, evo skoraj, piše eliminated, sem bil enkrat, a ne, in tako bom pač lahko štel, kdo je v 3 minutah najboljš odigral, tako da to je druga mapa. Ok, pol v bistvu, tretja disciplina so v bistvu boxfighti, se pravi 1v1 boxfighti, to je v bistvu mapa, ki mi je Kačura naredil, je skoraj plaza mapa, v glavnem tukaj bote imeli takle ljud, kot ga zdaj vidite, se pravi boxfighti se bo igrali s pampo, se mi zdi, da je bolj zanimiv med tem, ki buildfighte se komot igra z drugimi shotguni, tako da tukaj le bote imeli pampo, dva minija, en slurfish, AR, do koliko zmag bomo šli, to bomo še vse pač dogorili kasnej, do zdaj lahko pač vatite, a ne, v tej mapi, kjer bo pač tale vanjivan boxfight, tako da to je v bistvu vse glede te tretje discipline, naravno mislim, da kaj več razlaga, tako da gremo kar v četrto disciplino. Ok, potem četrta disciplina bo v bistvu disciplina med štirimi ognji, to je tale mapa, ki smo jo naredili, se pravi, v bistvu večina teh map, ko bote videli, smo jih že naredili na streamu, nekateri nismo mi naredili, ampak tole recimo smo, je v bistvu na vsaki, se pravi, to je za 4 playerje, zato se imenuje med štirimi ognji, ne mislim med dvema, zaradi tega, ker pač bojo 4 playerji tukaj, in v bistvu vsak player ima tukaj na začetku na spavnu, da vam hitro pokažem, se pravi, tukaj na začetku imate ribo, jo vzamete in imate neskončno teh rib in se v bistvu obmatavate s tem in ga morate ubiti, ne, se pravi, tukaj bojo 3 runde, po 3 minute bojo trajale in tist, ki ima največ killov, ne, bo pač zmagal in v bistvu se bo tako šlo, se pravi, 3 runde so, šlo se bo po placementih, če bo ta recimo, če bo ta dva zmagala, recimo, da bo ta dva enkrat zmagala, a pa da bojo trije enkrat zmagali, se bo na koncu štel, kdo imel največ killov, pač v vseh treh rundah in si pač tukaj obmetavaš, a ne, s tem, s telim ribam, lahko pač ubiješ tega playa, lahko tega, pač tle, kako smo naredili, se lahko skrivaš, je tako, da te zmer ena stran vid, zdaj tudi na spavnu sicer lahko kempate, ampak če bote kempal, ne bote točk dobiva, zaradi tega, ker pač točke dobite samo tako, da ubijate nasprotnika, ne, tako da to je v bistvu med štirimi ogni, da se obmetavate z ribi, z ribami, tako da to je tudi pač taka bolj zabavna disciplina, se pravi za 4 playerje, kakor sem že omenil, pa v vseh v bistvu teh disciplinah, koliko bo v bistvu rund pa tega, oziroma koliko bo playerjev na koncu, recimo tle so 4 playerji, pa če se jih bo 16 prijavili, bo pač to 4x po 4, ne, se bo igral, to bo čisto tisto, koliko se vas bo prijavil za različne igre, pa bomo to pol vse zrihtali, ne, tako da zato, da v bistvu ne bomo itel, zato bomo tudi dali, da bote vi mogli zbrati 3 discipline, pa bo pol mi zbrali, v kateri bote vi tako malo, to bomo še vse pri prijavnicah razložil, tako da to je v bistvu četrta disciplina, kode pač, koga sem rekel, imate v opisu, lahko pa to že tudi s friendi malo vate, da malo vidite, kako se meče te ribe, tako da to je ta igra, zdaj gremo pa v bistvu v disciplino 5. Evo, zdaj smo tukaj le v peti disciplini, peta disciplina je Zone Wars, tukaj bomo sprejeli 15 playerjev v vsak Zone War, Zor mapo, a ne, načeloma mi je cilj, da bo ta vsaj dve skupini, a ne, se pravi, da se jih bo 30 prijavil, zakaj 15 je zato, da jaz lahko spectatam, in tukaj le pač imate random loot imate, zone se pač premika, začne se s 50-50 zonom, in tukaj bo pač 15 playerov, ki se bote fightala, ne, imate tudi v bistvu lestvico pol, kjer se gre tudi na placement, se pravi, tukaj so tudi placementi pomembni, ne samo killi, in bomo pač na konc, je tukaj že vse lepo saštet, kdo je zmagal, kdo je najboljši bil in tako naprej, tako da bo v bistvu tukaj se odigral 6 rund, in pač prav zmagovalc, oziroma odvisen, koliko bo skupina, ne, bomo tako naredili, da gre z vsake skupine, recimo, če bo ta dve skupine po 15 playerjev, bomo naredili, da gre z vsake skupine top 7 playerjev pol v finale, ne, to bo čisto odvisen, koliko se vas bo prijavil, tako da pač Zone War itak že poznate, tako da to je pač spet ena tryhard disciplina, se pravi, imamo v bistvu 4 tryhard discipline, pa 4 casual discipline, se pravi, če niste pač recimo, bolj na skillu dobri, pa hočete tekmovati v bolj taki ne tryhard sceni, kakor je med štirimi ognji, pa take stvari. Tako da zdaj gremo pa kar v disciplino številka 6. Ok, zdaj tale šesta disciplina je v bistvu vam pickaxe fight, oziroma jaz sem jo premenoval pretep s krampom, pač smo rekli, da bomo malo slovenščin pojmenovali, se pravi, tukaj je v bistvu cilj, da nekoga ubiješ s pickaxom, imate tudi impuls granate, se pravi, recimo, če vas nekdo že full pickaxe, se v bistvu lahko rešite, da vi njega impulzate na trap, zdaj vsak ima tudi neki buildov, kakor vidite, se pravi, imate 30 vuda, 20 brikov, 10 metara, to je zato, da lahko nekoga ali zaprete, ali da pobegnete, ali če vas na trap vrže, da se lahko rešite, imate grappler,
ima po neki logiki 15 juzov, to ne vem zakaj, to bomo mogli zdaj popraviti. Grappler bi mogel imeti samo 10 juzov in imamo pa 9 teh impulzov. Grappler zato, da se lahko rešiš iz strepa, zato ker tukaj ni cilj, da nekoga ubijete strepi, ampak če že vam rata, ne, lahko s tem klačate. Pa tukaj na sredini, oziroma tukaj imate še jabolka, ki jih lahko pač zaužijete, ne, da si hel dobite na sredini, imate pa flopper. Flopper se na vsake toliko časa respawna, ne bomo nič povedal, koliko časa je to. In v bistvu tukaj noter vam drsi, če vas tole zadanje naredi 5 damage-a, ampak tukaj lahko flopperje vzamete, a ne, zdaj, če še kaj niste uporabili, ne, morate dropat. Drugače večinoma ljudi bote itak, ne vem, boogie bomb recimo uporabili. Pa imate smoke, recimo smoke je tukaj lahko uporaben. Jaz vam to na hitro povem, če nekdo gre po ribo, mu smokate, pa on recimo na uvidu, kje je, se lahko v tele zadane pa damage-a, ne. Tako da, če hočete heal, morate i tukaj noter, kjer je malo več damage-a, pa imate tukaj tele bouncerje, imate tele chillerje, recimo tako da se lahko s trapom rešiš, ne. Tle imate chillerje, ki vam pol drsi, se bote mogli recimo dosti s grapplerem rešati. Tako da tukaj je pač cilj, da drugega istak ubijate, a ne. Cilj je v bistvu pickaxe fight, ampak lahko vam tudi rata nekoga ubiti iz strepi, a ne, ker so v bistvu samo ob robu, ali pa da mogoče od tega ga umrejo. Tako smo, mislim, da smo tako naredili pač zato, da je pač bolj zabavno, da ni sam pickaxe, a ne, zato, ker tiskaj bi prvi zadel nekoga, bi pač zmagal pickaxe fight, a ne, pol nima smisla, medtem, ker tukaj imaš hile, lahko pač nekoga outplayš iz impulzi, iz boogie bomb, lahko se skrivaš, če so žgeš, kaj te on ne more zadeti in tako naprej. Tako da to je v bistvu disciplina 6, ki je taka bila zabavna disciplina, ki ni lih po skillu, zdaj gram pa na disciplino številka 7. Zdaj prejem vam pokažem še 7 disciplino, bom sam povedal, da sem probal popraviti v bistvu grappler, da nima 15 juzov. Očitno je Epic Games lih kar naredil en mini update, danes očitno, kjer so spremenili, da ima grappler 15 juzov na mest 10, tako da pač tam ne moramo spremeniti, sem probal uporabiti grappler pa ga dati noter, ampak v vsakem primeru ima 15 juzov, tako da ima grappler zdaj 15 juzov pa imate 9 impulzov, upam, da ne bo prvega problema, ampak mislim, da bo še zmer pač zelo zabavna mapa, no. Tako da zdaj gremo pa v 7. mapo. Tukaj imamo zdaj realistike mapo, se pravi, realistike ste me videli dosti, če tudi igrati na streamu, v glavnem tukaj bote izbrali, ker shotgun hoče, se pravi, pampa ne bo dovoljena, bo pa tactical si bote izbrali, ali pa charge shotgun, pač to morate iti v creative field, da imate charge shotgun, če ne ga tukaj ne pokaže. In tukaj bote sami izbrali, kjer shotgun hoče igrati in v bistvu bote skozi temo shotgunem igrati, se pravi, ali bote izbrali vijoličen charge shotgun, ali pa vijoličen tactical, to se bote sami odločili, in pol moramo tukaj lepo čakati. In pol imamo, mislim, da je tukaj narejen, da je na 10 rund, to bom še samo ceno, pač koliko rund bomo igrali, to se da še spremeniti. Ampak ja, kodo za to mapo bote me listo v opisu, sam da vam zdaj le hitro pokažem, kako zgleda, kaj grete tukaj le pol v igro. Tukaj le se pol spavnate z random lootom, tukaj imate čas, da si naštimate, tukaj bo bil tudi vaš nasprotnik in se tako le spavnate. Se pravi, en se recimo lahko tam zdaj le spavna in tukaj pač se začnete fajtati, imate omejeno materijalov, omejeno healov, metkov in vse. Tako da to so v bistvu realistik fajti, te so spet taka pač bolj tryhard disciplina tukaj, tako da to je glede discipline 7, zdaj gremo pa še na zadnjo 8. disciplino. Ok, zdaj zadnja 8. disciplina je pa v bistvu Scorpagon, se pravi to je inspiracija od mape iz Fall Guysa, ki je v bistvu Hexagon. Se pravi vsi se bote tukaj le gor spavnal, mape je naredil sicer za 16 playerjev, jaz se bom naredil za 15, zato da lahko spectatam. In se bote tukaj pač random spavnal. In ko se igra začne, vam lahko to zdaj le kar takoj pokažem, se pravi če štartam igro, se bo v bistvu tukaj le spavn podrl. Tako kar vidite, imate 2000 health, je to zato, da se lahko vmes streljate, ker imate par itemov, se pravi imate flintnog. In s flintnoga se lahko rešite, tukaj le začnejo tele potripat in se takole podirajo, ne. In vi morate biti v bistvu zadnji, morate ostati živi, da zmagate. Tako da tukaj pol se izogibate, lahko tudi enega ustrelite s flintnogom, lahko se rešite takole s flintnogom. Imate jo sicer samo 6 metkov, tako da morate pametno to uporabljati. Zdaj tukaj zgleda, kako da je čisto easy, ampak ko bo to 15 playerjev, bo to veliko težji pač tukaj dolgo ustati. Zdaj recimo, imate pol dol, padate, imate še en layer. To je en bug, da vse začne otripati, tako da to se pričujem, ampak ne moram nič narediti. Ampak sej, začnejo se trest, ok? Enkrat na njo stopite, se začne trest. To bote vedeli, kdaj se recimo podre. Pol malo tukaj le še rozen, pač 6 playerjev je. Pol malo tukaj le rumenga, pol zadnji je pa rdeč. In pač tiska zadnji preživi zmaga in se bo isto šlo na 3 runde, ne? 3 runde se bo šlo, tukaj le zdaj rdeča. In če jaz recimo zdaj tukaj padam, bote padali v lavo in bote pač v bistvu instantno umrli in ste tam zgubali in pol bo v bistvu pač tukaj le ekran, kjer bo kazal, kdo je imel najboljši čas, a ne? Oziroma, koliko časa ste ostali živi. Tako da to je v bistvu zadnja disciplina. Ok, zdaj pokazal sem vam že vse discipline, sprav kodo do vsake discipline bote imeli v opisu, tako da lahko stestirate, da malo vidite, kjero disciplino hočete igrati.
Te prijavnice bojo odprte do 21.8., se pravi do petka naslednjega. Tuk časa imate, da se prijavite. Prijavnice bote memberi dubali na community. Se pravi tukaj, da vam zdaj še tole hitro pokažem. Se pravi, vi bote šli na moj profil, na moj YouTube kanal. Bote šli tukaj pod community oziroma skupnost v slovenščini. In tukaj bom naredil objavo samo za memberje. In vi bote imeli ta link, na kjer ga bote lahko kliknali. Te prijavnice note mogli pošiljati svojim prijateljem, ker tudi če bote vi mogli dati vaše ime na YouTubeu tukaj. Ime morate definitivno isti, kakor ga imate na YouTubeu. Če ne bo isti, ker jaz lahko memberje pogledam, kdo je member, pač ne bote mogli sodelovati. Tako da vse, kar imate tukaj, bote mogli nujno izpolniti, se pravi, prvo bote napisali vaš YouTube ime, pa bote napisali vaše ime v igri. Zdaj, če imate PlayStation, pa Epic Games povezan, mislim, da morate Epic Games ime dati, zato da vas lahko dodam. Tukaj morate nujno dati vaš ta pravi ime. Če bote to zasrali, vas jaz ne moram dodati, vas ne bomo mogli pač imeti noter na tekmovanju. Pol nujno bote mogli imeti vaš Discord. Discord si lahko vsak naredi. Zakaj Discord? Zato, da se mi lahko na Discordu hitro zmenimo, kdo tekmuje, kdaj in tako naprej, zato da ne bo nobenih problemov, ker bomo tam vse naredili posebej. Tako da vi bote mogli dati vaš ime na Discordu in vas bom jaz dodal pod prijatelj. Lahko se tudi joinate mojemu Discordu, pač link do mojega Discorda bo tudi v opisu. Zdaj, če nimate računalnika, lahko Discord naredite tudi na telefonu. Link vam bom dal v opisu za Discord isto. Tja grete, bote dal sign in, napišite noter ime in je to in ste pač prijavljeni v Discord, ni nič tazga strašnega ali karkol, tako da to imate komod lahko vsi narejen. Pa imate pa tukaj le discipline. Se pravi, imate prva opcija, druga opcija, tretja opcija. Se pravi, pod prvo opcijo bote izbrali disciplino, ki si jo najbolj želite igrati, pod drugo opcijo pač drugo, ki si jo najbolj želite igrati in pa pod tretjo zadnjo, ki si jo najbolj želite igrati. To bo zato, da bomo videli pač kaj se bo največ zbral, če bo recimo 3/4 ljudi za vam box fight, pa bomo pač pol mogli narediti, da oni, ki ste pod drugo, da bomo enekrat ste dali tist pod drugo opcijo, da bote šli pol to igrati namest tega, da ne bo preveč folka v eni disciplini. Ampak imate tukaj še pač opcijo, da tri zberete, pač po vrsti, kjer vam je najbolj všeč. Časa, kot sem rekel, imate do 21.8. Takrat bomo te prijavnice zaprli in bomo jaz v bistvu s Pinčem skupaj vse pregledal, bo vse zrihtala in bo na Discordu v bistvu vse tudi tako objavljala, jaz bom tudi na community, kaj bote igrali pa to. Pol v bistvu še ena stvar tukaj je, da pišejo datumi noter. Se pravi, če slučajno kakšen datum vas ni, doma, lahko vete, da tistega pač ne bote mogli igrati. To se pravi, dve disciplini bota v enem dnevu, 4 dni bo trajal, 5. dan pa v bistvu na 9. disciplina, ki bo ekstra. Tako da tukaj si pol tudi pogledajte datume, zato da bote za zihar vedeli, da bote takrat lahko to igrali. Tako da to so datumi, ki se bo igral. Tako da mislim, da sem vse povedal. Če imate kakšno vprašanje, lahko komentirate pa to lepo vprašate. Tudi če recimo member ratate kasneje, ker sem jaz že to pod skupnost objavil, bi mogel vsem lahko pod skupnost videti to objavo in lahko kliknete na link. Če pa hočete ratati member, imate pa tudi pač v bistvu link v opisu. Tako da to je vse za ta video. Res, če imate res kakšno vprašanje, dajte vprašati pod komentarje, tako da to je to. Hvala vam, ker ste gledali, pa se vidimo s nečo. Uživite. Ajde, čau. Yeah.